To je pesniška zbirka Klovnom življenju, te tudi ni več, ne? Mene je zakupila. Tako, no. Klovni življenji. Vsi smo neke vrste klovni. Eni takšni, drugi drugačni. Spremenimo se v klovne, da lažje gremo skozi življenje, ki zna biti kruto in brezobzirno. V podobi klovna lažje sprejemamo udarce usode, takšne in drugačne. In ne glede na to, kam udarijo, z njimi žongliramo kakor žogice. Skrivamo se pod nasmehom klovnov, kakor da nas bo obarval in poličil.